Karitas med nami. Že 30 let. Vsak dober človek iz svojega srca prinaša dobro. Dobrodošli v današnji oddaji v minutah namenjenih Karitas. Tokrat je z nami koordinatorka seminarjev pri Slovenski Karitas, Helena Zevnik-Rozman. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Dobršen del organizacije Karitas sestavljajo prostovoljci, in ti se res po svojih najboljših močeh trudijo pomagati ljudem v stiski, ampak znanje ni nikoli odveč, jih zato tudi izobražujete z različnimi seminarji. In letos dajete poudarek na psihosocialnem svetovanju. Helena, najbolje, da kar vi poveste, zakaj je to vrstna pomoč še tako potrebna? Hvala za vprašanje. Ja, letošnji seminar smo res posvetili psihosocialnemu svetovanju kot nekak podpora, nadgradnja materialne in drugi pomoči ljudem v stiski. V lanskih poplavah smo res začutila, da samo finančna pomoč ni dovolj, da je treba pač s temi ljudmi biti v stiku z njimi, in smo bili na terenu z tako imenovanimi razbremenilnimi pogovori, hodili smo od hiše do hiše in smo videli, kako je ta pomoč izredno potrebna. Lažje je seveda dati paket s hrano, medtem ko pa biti ob človeku, ga poslušati, in mu nekak pomagati, da prebrodi vse te svoje stiske, je pa včasih težje. Jaz bom tako rekla, da v teh že skoraj 35 letih delovanja Karitas je bilo tega svetovanja, poslušanja, spremljanja veliko, je pa res, da se na tem področju tudi stroka razvija, da je več različnih pristopov, in zato smo se odločali, da našim sodelavcem Karitas, naj bo to tako prostovoljnim sodelavcem kot zaposlenim na škofijskih Karitas, dodamo tudi dodatno izobraževanje. V okviru nekaterih škofijskih Karitas že potekajo recimo tako kar nekak tečaji za svetovanje na različnih nivojih, ampak ta seminar bo nekak širši, zajel bo širšo populacijo, več ljudi zajame vsako leto pa seminar Karitas in bo neka osnova. Hkrati smo nekak dolžni ob izdajanju te tako imenovane evropske hrane, pomoči pač najbolj ogroženim, pač imeti tudi potem dodatno spremljanje, in ena aktivnost med drugim so tudi razbremenilni pogovori, zato bomo pač te seminarje namenili našim prostovoljcem, da pridobijo ta znanja in bojo lažje pač spremljali te uporabnike. In če se vrneva še na teren, kako te razbremenilni pogovori delujejo pri ljudeh, kaj jim to pomeni? Ja, veste, recimo, če se malo obrneva zdaj nazaj na te poplave, ko so prihajali naši strokovni delavci v hiše, so najprej rekli, joj, se mi pa ne rabimo tega, pa tako ne, ampak no, kar ste že tukaj, pa vstopte, in potem je začeli z njih vreti, Če so najprej poduživljali, kako je vse to zgledalo, se je potem počasi izkazvalo, da so mogoče v zadju še kakšne druge stiske, kakšne druge težave in tako naprej, Zdaj, ena od teh pogovorov je zelo pomembno poslušanje. Ljudje smo pač navajen govoriti, mogoče, težko je pa poslušati, Zdaj ni to svetovanje, zdaj pa to nared, ampak je s tem, ko ga poslušamo, ko mu mogoče postavimo sam kakšno vprašanje, ga na nek način usmerimo, da zopet išče nove rešitve. Mi smo tako navajeni, če svetujemo, pridemo k človeku, pa mu vse povemo, kaj mora narediti, ampak to ponavadi to ni ta prava pot, ampak je pravo svetovanje prvi korak to poslušanje, potem pa mogoče usmeriti in tako naprej. Predvsem pa kot sodelavci Karita se moramo zavedati, da mi pač vsega ne moramo rešiti in da moramo tudi poiskati usmeriti ljudi
tudi tja, kjer lahko pa dobijo še bolj strokovno pomoč, pravo pomoč, ne, in tudi to je pač ena izmed stvari. Zato bomo letos na seminarju, ne, se ta prvo večer ustavljali ob vprašanju človeka o njegovih potrebah in stiskah. Nekako bomo probali razumeti, kaj so prelomna obdobja v življenju, kaj je v bistvu, kaj so te osnovne potrebe človeka in kaj so tisti temeljni za stabilnost, ne, ki pač vsakmu posamezniku dajo to možnost, da tudi v času stiske, recimo nekih stisk, pač lahko izide kot zmagovalec. Ne. Potem se bomo pač tudi vprašali, kako opolnomočiti ranljive ljudi, kako jim recimo jih nekam vključati, da bi preko nekih aktivnosti mogoče lažje izstopali iz problemov. V soboto, sobota bo pa namenjena predvsem psihosocialnemu svetovanju, spoznali bomo pač različne oblike teh svetovanj, terapevtskih svetovanj, terapij, tako da bomo malo ločili, kaj so te zadeve, kakšni pristope recimo različno uporabljajo, metode, kaj je v bistvu pač razlika med razbremenilnim pogovorom, svetovanjem, zagovorništvom in tako naprej, ter seveda, kako se na to pripravita. Ne. Kdo je lahko svetovalec, kaj je najbolj pomembno pri svetovanju, kako voditi res in tak pogovor in tako naprej. In v drugem delu bomo šli v manjše skupine in bomo pač imeli strokovno vodene delavnice, kjer se bomo pač lotevali različnih metod, ne, od motivacijskega intervjuja do vodenja razbremenilnega pogovora in bojo pač naši udeleženci seminarjev malo tudi probali od tega poslušanja in komunikacije in tako naprej. Tako da bomo pač malo v manjših skupinah tudi kakšno igro vlog odigrali, videli, kaj so pač ti elementi, ki morajo biti. Zadnji del seminarja, ki se mi zdi pa zelo, tudi zelo pomemben, je pa to, da se bomo spoznali z možnostmi v Sloveniji, ki je že vse, kaj obstaja. Predstavljeni bojo centri za duševno zdravje, nekateri programi, ki že potekajo in Karitas, ki je druge, da bomo videli, ne, kam lahko pač te ljudi usmerimo oziroma kako lahko mi sodelujemo tudi z drugimi organizacijami, kako drug drugmu lahko pomagamo. To se mi zdi tudi ena zelo pomembnih stvari, da ves čas gledamo, kdo v mreži teh pomoči je lahko pač nam partner in mi lahko z njim sodelujemo. Zakaj sodelujemo? Ne vem, zdravstvenim domom, centrom za socialno delo, z vsemi temi institucijami, drugimi nevladnimi humanitarnimi organizacijami, ker vse to nam pomaga, da pridemo do cilja. Ni to, da je zdaj nekaj samo naše ali karkoli. Dobro ste povzeli samo vsebino programov oziroma seminarjev. Me pa zanima, od kdaj do kdaj? Ja, seminarji se začnejo v mesecu oktobru. Vsak seminar poteka od petka popoldne, ponovadi se začenja najprej seveda s prijavo in potem sveto mašo, večerjo in tem večernim predavanjem in potem nadaljuje v soboto tja do 14. ure, ko zaključimo s kosilom. Bo pa prvi termin 4. in 5. oktober v Celju, domu svetega Jožefa. Potem prehajamo v Pomurje 11. in 12. oktober v zavodu Marijanum v Ržeju in potem imamo v istem terminu kar dve lokacije, 18. in 19. oktober v Stella Maris v Strunjanu in v samostanu Stična, tako da pokrijemo še zahodno in v srednjo Slovenijo, južno, jugovzhodno in v srednjo Slovenijo, tako da v bistvu pač istočasno imamo pač dva seminarja in to je to. Kdo vse se pa lahko prijavi in pa kje to stori? Prijava je poteka na slovenski Karitas preko info@karitas.si ali preko našega telefona 01 300 5960. Prijavljajo se sodelavci Karitas ali kdor, ki ga zanima in mu je ta tematika blizu. Seminar je brezplačen, želimo pa, da je prijava resna oziroma v primeru, da pač oseba ne more priti, da pravočasno sporoči, zato da lahko pripravimo prostor in pač zagotovimo primerne kapacitete tako za nastanitev kot za prehrano. To je pač ena izmed takih pogojev. Helena Zevnik-Rozman, mi želimo vašim sodelavcem, da se prijavi čim več prostovoljcev, da bodo znali še bolj kvalitetno pomagati. Hvala lepa.
Karitas. Z vašo pomočjo za lepši svet. Vabimo vas k darovanju za družino pogumne babice, ki se je po tragični izgubi hčerke, ta je umrla zaradi nasilnega moža, soočila z odgovorno nalogo. Prevzela je skrbništvo nad svojimi 4 vnuki, medtem pa skrbi tudi za sina s posebnimi potrebami. Prejema nizko pokojnino, s katero težko zagotavlja primeren dom za vnuke. Vaša finančna pomoč bi omogočila nakup sušilnega stroja, ki bi jim olajšal življenje. V imenu Slovenske Karitas, iskrena hvala. V tokratni oddaji smo se pogovarjali s Heleno Zevnik-Rozman, ki je predstavila seminarje Slovenske Karitas, s katerimi izobražujejo prostovoljce. Letos je v ospredju psihosocialno svetovanje kot podpora materialni in drugi pomoči ljudem v stiski. Na voljo so 4 termini, in sicer v Celju, Vržeju, Strunjanu in Stični. Več pa si lahko preberete tudi na njihovi spletni strani. Najlepša hvala za pozornost, dragi poslušalci, in vse dobro do prihodnjič, kličem Maja Morela. Karitas med nami. Že 30 let. Vsak dober človek iz svojega srca prinaša dobro.